Dober dan, en lep kolesarski pozdrav. Dež je šel mimo, danes je sobota, 17. september in jaz imam po Garminovem treningu za narediti 2 uri lahkotne vožnje v coni 2. Ja, 3 dni je padal dež in še danes imajo po južni Sloveniji probleme s poplavami, ampak tukaj se je ob 2 popoldne pokazalo sonce in jaz sem sklenil, da bom kar izkoristil dan. Vreme sicer kaže 14 stopinj Celzija, ampak jaz sem vseeno se odločil za kratke rokave, samo sem dal visoke nogavice, tako da ni panike. Pa tudi tako na soncu je čist drugi občutek, ko te malo pogreje. Se pa vidi, da je že prišla gospa jesen. Čeprav so ceste v glavnem suhe, je pa še vedno precej takih vlažnih, mokrih zaplat, tako da bom tudi danes najbrž mogel očistiti kolo, ko se vrnem domov. 4 popoldan. Kadar imam kolesarjenje v coni 2, zmeraj izberem ravninske proge, izogibam se kakšnim usponom, kjer puls takoj zraste čez 130, in seveda potem tudi ni spustov, kjer puls hitro pade pod 90. Zadrževal se bom tle v tem spodnjem delu Vipavske doline, kjer bom hkrati preveril tudi, če so bile kakšne poplave, kakšne hude posledice. Jaz računam, da se bom vozil kakšne 2 uri, približno 50 km, itak bom pa od spodaj v opis videa dal tudi progo na Stravi, kje sem se vozil. V prejšnjem videu, kjer sem prikazal tudi, kako čistim kolo, se je pojavilo kar precej vprašanj in tudi nasvetov, tako da bi rad par stvari razčistil kar tukaj. Zanimalo vas je, kje sem kupil to čistilo Makov. Kupil sem ga na eni spletni trgovini slovenski, ne vem zdaj na pamet na kjeri. V glavnem dobil sem komplet čistilo, potem tisti sprej za lakiranje na koncu in pa mazilo verige in vse skupaj je bilo 20 evrov. Tudi se mi je zdela dobra varianta, ker če ne so skor posamezne flaške po toliko. Bilo je tudi nekaj pripomb, zakaj uporabljam wet lub namesto dry. Pač tale wet, se pravi za mazanje verige v vlažnih pogojih, je bil že zraven v tem poceni kompletu. Ko mi ga bo zmanjkalo, bom pa sigurno kupil dry, zato ker večinoma vozim v suhih pogojih in tudi tisti dry lub vleče bistveno manj umazanije na ketno. Opozorjen sem bil na mazanje verige, v videu sem prikazal, kako jo mažem z vrha, pravilno pa je mazanje z notranje strani, kar se najlažje opravi na spodnjem delu verige. Moram povedati, da tudi to sam upoštevam, ampak za prikaz v videu in ker ni šlo za natančni posnetek čiščenja, sem pač lažje posnel z vrha. Po 11 km sem že umirno, tle sem skor na kraškem robu in bom zavil lepo ob reki Vipavi, da vidim, kakšna je. Ja, na prvi pogled bi rekel, da je kar narasla. Ja, tle sem zdaj prišel malo naprej od Mirna. To je tista točka, kjer so helikopteri zajemali vodo, kadar so gasili Kras. In lejte, kakšna je Vipava. Nenormalno visoka. Ok, grem naprej še do Renč. Tam se da tudi prideti zelo blizu reke. Opozorjen sem bil tudi, da moram zaščititi diske, ko špricam verigo in zobnike. To priznam, da jih res ne zaščitim. Trudim se, da ne bi šprical v smeri proti diskom, ampak vem, še vseeno se lahko kontaminirajo in potem začnejo škripati. Sem obljubil fantu, da bom nehal s tem početjem in da bom v bodoče upošteval njegov nasvet. Res se je naredilo lepo vreme. Ne bi verjel, da je to 2 uri po nevihti. Potem je bila še ena pripomba glede zaviranja, da se ne zavira samo na sprednjo zavoro, ampak da je treba enakomerno na sprednjo in na zadnjo.
Jaz bi vseeno rekel, da zaviram pretežno na sprednjo zavoro, vsaj 80%, zadnja pa pomaga. Normalno, da če je kakšen močen spust, ne zaviram samo spredej, ker se potem ne bi ustavil oziroma bi res lahko kje zdrsnil, ampak zadnja pač pomaga in obe je treba pritiskati z občutkom. To je moje mnenje. Žiga. Tako, zdaj sem prišel še v Renče, tudi tukaj je vipava precej visoka, ampak ne pa tako zelo visoka, kakor bi lahko bila. Včasih pride še več, sploh tukaj na tem koncu, pride čist gor do zidu, tako da zaenkrat je kar ok. Ja, nič, itak bom čisto kolo, tako da grem še tle po enem makadamu, če pridem mogoče še bližje do reke. Zdaj bomo lahko videli še, kako je narasel potok Lijak, ki se je izliva v Vipavo. Grem naprej s svojim treningom. Zdaj imam 26 km in 1 uro in 5 minut, 24 povprečje, tako da moram malo pojačati. Pač trening in snemanje ne gre skupaj. Dva gledalca v prejšnjem videu sta komentirala, da kolesarita tudi v dežju. Eden zato, ker še tekmuje in pač more natrenirati tudi vožnjo na mokri cesti in v nalivu. Drugi pa povsem ljubiteljsko, ima dve kolesi, eden je posebej narejen za slabše pogoje, z vso vodoodporno opremo in je napisal, da se prav rad odpravi na kolo tudi v dežju. Bravo, kapo dol! Moj trening nežnega razpeljevanja so zmotli fantje iz Vipave, pa to niso kakšni povodni možje iz reke Vipave, ampak dirkači iz kluba Izvir Vipava. Nisem se mogel upreti temu, da ne bi odpeljal za njimi par kilometrov, takoj so me dvigali v cono 5, so mi pa tudi popravili povprečje. Tako da lej, pod črto bi rekel, da sem imel več koristi. Bom pa pol na koncu videl doma, kako je to vplivalo na moje cone. En gledalec je opozoril na splakovanje kolesa takoj po dežju samo z navadno vodo. Moram pripomniti, da se strinjam z njim, dejansko vam lahko določeni vijaki na spojih zarjavijo in se popolnoma uničijo. Res je, da gre umazanija najlažje dol z mokrega kolesa kar z navadno vodo, ampak jaz vseeno priporočam, da kolo temeljito očistite, razmastite in potem spet namažete tako, kot je treba. Daleč najbolj zanimiv, praktično zmagovalec je pa Matjažev komentar, ki je najdel vse alternative glede čiščenja kolesa, zato ker je mnenja, da so izdelki Makov predragi. Za detergent uporablja kar avtodetergent, ki ni tako agresiven do kolesa, zobnike in verigo razmasti pa z razmaščevalcem iz Eurospina. Edino verigo je napisal, da razmaže zdraj lubom od Makofa, potem pa seveda kolo spiha s kompresorjem in obriše še z mikrokrpico. Bravo! Zmeraj sem občudoval ljudi, ki imajo toliko volje in energije, da v nulo očistijo kolo. Jaz temu pravilu posvetim, kolikor je malo možno časa, zdok se mi to ne da delati in pač pohitim, da je čim prej mimo. Ja, zdaj je začela pihati še neka burja, tako da so te moje cone popolnoma pomešane. To ni bil več trening v coni 2 in tako, kot sem rekel, trening in snemanje videa pač ne gresta skupaj. Moj povprečni puls je v coni 3 in me prav zanima, kako me bo Garmin hvalil. Med to dejavnostjo ste ohranili anaerobno zmogljivost. S to dejavnostjo ste izboljšali kardiorespiratorno pripravljenost. Dobro ste opravili. V redu, tudi prav.
Na tej točki bom jaz svoj današnji video tudi zaključil. Hvala, da ste si vzeli čas in ga pogledali. Hvala vam za vse všečke, komentarje, nasvete, naročnike. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau!